mare de curăgura afară. Tu cât mai mult putovanie, po dobrih domačih gostilnah pripeljalo v Klan. Majhno, skoraj eksotično vasico, med Prekmurjem in Primorsko ter Dolensko in Gorensko, ki pa vendarle ne leži na Notranjskem ali Štajerskem, kaj šele na Koroškem. Gostilna se imenuje pri starem koreografu. Se je na mestu, kjer danes stoji v srednjem veku, stala primitivna krčma, kjer so se zbirali izključno vaški koreografi. Na koncu je najstarejši med njimi vzel najem, njegovi potomci so jo celo privatizirali, vendar so v času velike reforme Marije Terezije podržavili, kasneje pa podrli. Tudi današnja stavba je stara že 100 let, a je bila sprva sedež vaškega turističnega društva, nekaj časa po drugi svetovni vojni sedež kolhoza, nato pa gostilna. Sprva državna, pred 20 leti pa jo je kupil današnji lastnik, izkušen štir, Janez Narod Zabavnik, ki se je ob delu izučil tudi za mesarja, tako da je mesovje tudi njegova skrb. Za kuho skrbita žena Minka in tašča Zelhika, za postrežbo pa hči Mirka in zet Alfons, pomaga pa jima izučen agronom, farmer, kmet iz San Francisca, ki je na SGŠT v Radencih končal tečaj za natakarskega pomočnika. Ta skrbi tudi za vrt, tako da dobite pri Zabavnikovi vse domače in sveže, tudi vino zanj skrbi. Tast od tokar Franc Poljevodja iz znamenite klanške vinogradniške družine. Že pri vhodu sem naletel na krasen sprejem, ko mi je Mirka ponudila domače žganje iz suhih sliv in smokev. Alfons pa se mi je ponudil, da me samokolnico odpelje do moje mize. V roke sem vzel jedilnik. 3/4 jedi je bilo samih domačih specialitet. Mnoge sta se izmislila Zelhika in Minka šele pred kratkim. Se vsako leto menjajo jedilnik, da ni dolgočasno. Pustijo le jedi, ki so se gostom vtisnile v poseben spomin. Ker sem aperitiv dobil že takoj v prihodu, sem začel izbirati začetno hladno jed in se po posvetovanju z Mirko, Minko in sosednim gostom odločil za pol domače žemlje, ki sem jo namazal s pohorskim ajvarjem, ne da bi jo prerezal. To je gostilni tradicija. Odlično je teknilo in se po vsem ujelo s sladkim polbelim merlotom letnih 83. Tudi topla predjed, to pa je bila pravljica. Kislo zelje s čokoladnim prelivom mi je bilo tako všeč, da sem Zelhiku prepričal, da mi je za vas, spoštovani bralci, izdala recept. Kislo zelje kuhamo 2 ure s poljubno morsko ribo. Začinimo ga s vegetom, origanom in kumino, po želji tudi cimet in klinčke. Ko zelje kuhano, ribo vzamemo ven in jo vržemo v pomije, s katerimi gospodar hrani svoje odlične prašičke. Na to dodamo srednje veliko, na koščke narežano kvašeno kumaro, lahko je že malo stara, in pustimo še 5 minut vreti. Po želji gosta se kvašena kumara prej premaže z medom. Nato na vročem ognju raztopimo ustrezno količino nestle čokolade in je že raztopljeni primešamo mešanico sladke tepene smetane in paradižnikove mezge. Preliv sladkamo in popramo in z njim šele na krožniku prelijemo zgotovljeno zelje. Krasno se ujema s hišnim kokteljem, ki ga pripravljajo iz četrtine vina Dar jeseni, četrtine korenčkovega soka, četrtine vinjega rubin in četrtine osnovnega telečjega fonda. Dodaš kapljico vroče paprične juhe in sladkar z natrenom. Zelje mi je tako teknilo, da bi naročil še eno porcijo, pa sem se spomnil, da moram začeti razmišljati o glavni jedi, potem ko sem se odločil, da bom juho preskočil. Ja, glavna jed je bila težka odločitev. Dolgo smo se morali posvetovati, pa ni pomagalo in na koncu je žreb odločil, da sem dobil polnjene jelenje prsi, katerih nadev je bil mešanica z mlete podzemne kolerabe in z mletih rib. Pečenka je bila lepo rjavo zapečena in posuta sladkorjem v prahu, ki je odlično dopolnjeval okus nadeva in mesa. Zraven so me ponudili neslan riž brez gob, solata pa je bila iz eksotičnih sadežev. Belil sem si jo lahko sam z več vrst olja, kisa, ter začimbami in hruškovim sokom s česnom. Odlična jed, v kateri sem uspel kozaček iz vrstne odprte domače kole, me je sicer nasitila, a seveda nisem mogel ostati brez sladice. Ta sicer ni bila tako dobra, da bi bilo o nje vredno pisati, a dovolj, da je lepo zaokrožila to izvrstno kosilo. Stavbo gostilne je krasna secesijska hiša z mešanico ameriške in staroslovenske opremljenosti v notranjosti. Čeprav je ta arhitekturna mešanica že dolgo
на Ладе в Европе и в Америке и не заширит туди в Азию, а так сина в клану никак посебнега. Се се много приде, само гледате и фотографирате, и попиваю лекакшно шилце. В руки съм взел туди книгу гостов, сами огледни именитники всех концов света. Например, Ал Гор с тайницей и шоферия, Елмут Кол на всех десятих от дневных оброких тукай, Майкл Джексон с чудаки, Ханес Тринкел с дружино, Павароте и остала два метненехними концерти. Господар ми заупа, да ги обискал целу župан енега вечих словенских мест, а седа инкогнито, зато га ни у книги. Здай му препоручал своим станцем то гостилно туди аз, ви бралци па поищите ле, че варямете да обстава и са вам тачне и душеч. Recept za šprica. Ja, tako pa še nisem bil nikoli, večkrat me vprašajo za kak recept. Ampak ne vem drugo povedati, kot da dva deciliterski kozarec daš približno deci vina, belga, lahko tudi rdečka, in kozarec napolniš z mineralno vodo. Drugače ne vem, kako bi razložil. Dobar dan. Pravite kao krumpir, pa zaradi ga je pa to, gete, puno? To mu najbolje rado, tako povem. Sako s krumpišo gej, pa sako z zelja, kislo, slodko, to meni sam, samo ko gej. To mu najrakše. Dobro, zdaj v bistvu pa to, pa tajno to gej? Ali nam povejte kakšno? Ja, kak, za ko bi radi znali? Ja, zelge pa krumpiš. Zelge pa krumpiš, skupaj. To v sladkom zelje dobro, pa to je v tele. Ali krumpiš pa zelje, pa te česnek treba biti, če je kel, v sladkom zelje še kumel. Kislo zelje pa to v jote idejo v kuper palek. Nek še pa to je za vsega dinara, kak prilogo svoj krumpiš, a ga to ne mora rad, ga mora še kruj. Fižolov ga? Fižolov ga tudi gejo v jote, ne, ali pa to najbolje, če glej mene, fižol man rad, graj kak mi pravimo, pa zelja man rad, ali ne v kupera, znate, to pa ne, če glej so dobro to jedi, ali mene nekak naštimo. Meso? Meso tudi gejo, če trebe. To pa zdaj, meso ne je niti tako važno zdaj pri zelji, pa repe. Ko gej to, meso bi trebelo kot priloga biti. Ne pa kaj je ovo priloga. No, pa te, začete kako začete to? Kako? Zelge imate sami doma? Zelge ne, nimamo mi, ne smo no. Kaj bite, kislo imate? Kislo imamo, sem eno tudi probu ga sam delate kislo ga, ali... Sladko bole, kaj? Vi ste duhoviti novinar, kako to v slavskom pravijo. Ne, ko, recept šterbe, za šteru. A za to? Sladko, ne? Sladko, za sladko zalje. Dobro, spražite luk. Pa zalje, dobro spražite, ka zalje da te okus, ne, da se kujo, da se spraži lepo. Te zli, kumel, pa česnek tuj, te zalijete, z vodov solite, poprate, krumša date, eno ga lejko tudi naribate nutr, ker bole gosto, pa ne mele davate, ker to žmoj pokovari, bolj še en krumpiš zribate, pa se razkuja, pa spusti. Te pa to lejko samo gejte, ali pa če mi coj, če mi go coj. To je dobro, glavno. Kaj pa meso? Coj lejko meso, coj gejte čečete. Lejko pečenko, lejko ribe, lejko tanjani retoš, lejko sam. A to je to? To je to. Dobro. Rejde. Revolucionar, tako lahko začnemo zgodbo o človeku. Ali žircu, ki je prepotoval v svet. Ja, rodil se je 7. maja, 1872 v Anabi. V drugem največjem alžirskem mestu, se veste. Anaba je bila takrat ena glavnih francoskih postojank. Ahmedovi starši so bili pri alžirskem narodu zelo ugledni, napredni in so bili proti Francozom. Ahmedov prednik Fahred Subako je bil eden vodilnih
ko so se Alžirci osvobodili Špancev in bili lep cajt svobodni, kakor dosadna zgodba, gremo nekaj drugega. Lepo glejte svi ljudje, Grafa Franjo v mestu gre, Grafa Franjo v mestoh gre, onaj se izmed svih spozna, što želen puševc ima. Joj, kad ja vidim ja naš Poreč, sada samo crnogorski, ko heroja ceo svet me zna. Živa bila domovina, zemlja krasnih si debila, živela Republika Slovenija. Za kaj bi pa zdaj recept? Za juho. Za juho, kakšno juho, pri juho sem pa mojster. Močna juha, krepka. Krepka juha, morate najprej skuhati juho z mesa. Z govedine govejo juho kuhate. Kasneje vzamete sveže meso, ga zmeljete in v juhi kuhate na novo svežo meso. Seveda jo predsedite na prtiček, ki ne sme imeti von po kakšnem detergentu. Na to pa nekaj vanjo zakuhate ali pa že vložite v krožnik. Kaktus številka 2, marec 1998. Boni M. Loga. Pisal se 21. december v daljnem letu 1879. Čevlarju in nasilnemu pijancu, Visarjonu Džugašviliju in njegovi mladi, zelo pobožni ženi. Se v Goriju v Gruziji, ki je bila takrat gubernija carske Rusije, kasnije republika v ZSSR, danes pa samostojna država, rodil sin Josif. V gruzinski obliki Soso. Takrat verjetno ni bilo človeka, ki bi domneval, da bo ta novo rojenček, kakšnih 50 let kasneje že absolutno razpolagal življenjem in smrtjo okrog 200 milijonov ljudi. Pri 4 letih je zbolel za črnimi kozami, kar je takrat pomenilo gotovo smrt. Toda on je nekako preživel, sledovi pa so mu ostali do konca življenja. Otroštvo mu je potekalo v pijanskih izgredih očeta, ki je pretepal njega in mater. Takrat naj bi se v njem rodilo tisto globoko nezaupanje v ljudi, ki je sčasoma preraslo v pravo paranojo. Ko pa je Soso štel kakšnih 10 let, pa je alkohol naredil svoje in očeta je pobrala. Čakaj, fartik. To na ceni je kreten, ne? Zdaj se nehali snemati, a? Ne, zdaj se začela. No, a ja, vem, kako se zdaj snema, odkar je nova oblast. Jaz kot paranoični komunist, ki vidim vse fašistično v Sloveniji, vam povem, da bom naredil revolucijo.